Ja, kot prvo se je Primož oglasil pri nas, mi smo imeli sestanke, smo mu razložili, kako zadeve se da urediti na evropsko primerljivi ravni. Se pravi, da obstajajo v Evropi posebni skladi za športnike, ki športniki v času svoje karijere sami nalagajo ta denar in jim je istočasno pač tudi omogočena določena dohodninska olajšava. In mi menimo, da absolutno je potrebno slovenskim športnikom zagotoviti pač tudi življenje po koncu športne kariere ali neke vrste prekvalifikacija v neko drugo poklicno pot. Nažalost pač v Sloveniji še vedno obstaja odkrita diskriminacija športnikov, ker nobena druga kategorija poklicov ni v tok nezavidljivem položaju. Ne vem, ali poznate, da bi bilo ministrstvo oblikovalo kakšen predlog potem za po koncu športne poti, ali je preprosto predlog Primoža Kozmusa radikalen, da bi nekako iskali neko srednjo pot na koncu? Jaz mislim, da so njegove prizadevanja upravičena, ampak pač način in pa tudi želje so pa mal presegal neko realnost. Da bi imel športnik samo od sebe doživljenjsko rento po koncu karijere, jaz mislim, da ni realno pričakovati. So pa druge rešitve in mi verjamemo, da bo nova vlada imela tudi posluh za te rešitve. Mi smo v okviru Zveze svobodnih sindikatov že pripravili in tudi predstavili javnosti naš način ureditve te problematike. Nažalost se v zadnjih 4 letih pod vlado, pod desno vlado ni veliko storilo, zato, ker prejšnja vlada ni bila zainteresirana reševati nastalo problematiko. Verjamemo pa in tudi si želimo na naslednjem sestanku, ki bo predvidoma januarja z novim ministrom za šolstvo in šport problematiko na ustrezen način tudi urediti.